Não, pronto. Baldi, ma zdaj dale tvinska vora dobra. Ne, že več kot se je to. Več je sorta. Ne, vala, zdi pa še živi, pa si. Zadovoljere. Ja, še sploh na mahu. Ja, pa je zvuk. Zvuk, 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 Karin! Živjo! Živjo! Ponovno se ne bo posmečkala. Oj! Pati, ja vaš kafe. Ha? Ne, jaz ne bom. Ne vaš? Ne, hvala. Ne,
kakšnega brabca, ti? Kako mu ime je? Jure. Aj, Jure. Še nismo videli, ne vtrgo vidne neč. A, Boris, neč me naplikaš, mru stara. Je rekla, da če bi nam bo uvodilo vsi doma, da je nam zvijem. Pa se pa treba prav ta prava za ne. Vse to, kar je godri, Ana, da maje, kaj je... Na sam. Na sam. Ja, veš, je prav rada vidno. Pa tudi mlekarna, kole noče. Tole bo za našo zabavo, gledaj. Samo zdaj je tam žem, moja še ga rekuvalom pa, tako, rutarjem pa Jana, pej. In pa veš, da ti imam kafe? Skuham kafe. Ga ne smijem, več kaj smo že pa pivo. In kafe, to in pivo, in druga pa nas. Aj, jau, a ste šla kaj povrnice? A ste šla? Nač. Lepa smo, još ne bo ne. Pa kaj mislim, da grem? Ja. Se izbi, to je rado. Brdo, zdaj se izlaži. Dobro. Jo, ja, pa te prvka se je nesel, so bile pa zelene. Mislim, da je rado. Govoriš, Fido? Lej, mucki se. Ojej, im pa še pa slikov. Sam pet že. Sad pojete nade ozgo, vidi. Pojete sa mnom. Ne, ja sam tu stara. Ne. Nešto ste hrapte, se cešiš. A vi ste. A te mladi knjima? Sve mali. Berim ga. Kako se čekam na senice? Ajde, mali večer na senice. Či ga sa pa tijeku? Či sa pa Janče za dva. Za Janče. Tebi pa veti kje pa tu. Veti le mali pa sve mojne. Sem brežen krtis.
Te sta pupca, ka videla punke di. Čigava je pa pupca? Pupca je Janču, od Franceka. A, od Franceka. Ma, pa ringe, tako li je lejte. A, ja. Čakaj, zdaj pa, a Karlo, nekako ime je pa ne? Tadej. Tadej, a ima še kakšnega brata? Ja. A je mlajši, a starejši? Starejši. Kako je pa vama ime? Tibor. Igor? Tibor. Pa ti iče? Denis. Denis. Ja pa li hustam neče na bilo čraka. Jaj, kešnega lijesa je, ma je. Majko, ti kdo mi kupi takvega lijesa? Ali sta tudi dva hladila z majem? Ne, pa vejte, zdaj dvoj mi to kupi. A še ki gre tata? Ja. Še? Pa vej dvoj jih je kupi. Tekmovat nišu več, a? Ne. Pero. Qué rico. Dabei schmeckt. Ja, dann müssen wir ganz auf die Kuchen schauen, ne? Leute, da ist alle Puppe ja. Sam, alle fein. Sam fein. A to ist Sester Frau. Dann dann Ratze, dann muss ich. A sa tri je ta od Francije. Tri, ali tako? Da li mu je zlako dobro? Jo. Jo. Pozna. Mi nešte nujete skupan. Saka nas nema. Pa dnevo, da dohaj zbran, da ste mi še sedem groši prijeti. A vem, drži se prije? Ja, samo vem. Možda? Mislim, zdaj neki pravi nam firma, neki kupno, ne? Ja, kako ste mi movili, ne? Hadno mi se dokupili. Tebe je treba mama, ti dvije ljudi? Ja, ja. Zdaj bo še ne bila, ne? Malo za te mlade skrbite. Ja, tudi je, ne? Treba pa za te mlade skrbite, ne? Kam je dole pa dobna, da je moj bivši učenč že nonč? Ja, ja, tu je. Saj ni sam, si ti je kuhna. Pika. Pika, ki je? Ja, še pridi je paleta mladina, je bilo, ne? Ja, ja moja hčer je, je bila tu tudi. A, dobar dan. Pika. A ja, ne to? Thank you.
se, stoji slikat. Pa gdje smo za to notre? Ma jes nisam za notu aparata, ne vidjeti da nisam. Ma pa pokne ki. Gdje sam rekla, gdje? Ti už bin jedan se mali dao skusa, ne? Ja kako, če je za velika tole. Več slabo uvele su mene. A Jure je? Ja. Boma, ti tista goda uzijel, da si vidu? Samo mahla, kar je že od mame. Ne. Ne beži, beži. Pesem hrožam, no? Nisem pa dobila žon. Pa reče, zvrstva še govjetništva. Leta, a veš kako ti, a prideš še k nam belit? Vrima tudi potrebna. Zdaj sem zvedla, da vaša ta mlada naprede neč samo vas, jaz sem bila pa tako rada videla. Neč. Pa reč? Pa tam je rada, je rada tam. Jaz te nisem še videla. Ti pa sreče je pa tudi jemo, da je skapo taka on ti, da sploh... To sem bila navajna sama. Ja, se pravim, hodi je še dobro. Nije, kaj nije, da pali tanki tu. Oj. A ne? Ona je tam, ki je bila damaka sa pa sebe, a ne? Tu tam sa pa sebe, A greš taki domov? Ja, v Anji. Nedelje sem bila. A je? Pet, sobota, nedelje, tri dni. A sta bila to. Pa zadovoljim bik tako. A ja zdaj pravim, da boš še dol, da se upelala. Ja, me tam je toma reč. Hvala malo.
Ja,
A de bala, ja vem pa bala, ki ima pa tudi, čekaj, da je stareško krbi. Na leta je mlajši. A, mlajši. Ja, ali kaj je bilo včasih, da sem se zmislila, a veste vi, kaj mladine zdaj tu na Ljubinu, kaj je trok? Jaz sem se tkaj čudila, ko sem videla vse s tega trake, mami, da zna je pa videla tudi. A zdaj vas nisem reč, ko nikaj me ni bo hada. Ja, reč, se ni bilo, vedno ga hada. Se smo šli pa prav hod, pa ne bilo vse zaprta, pa ne se reka pa probe. Se rekli, da so šli Krnskim jezerom. Pa neče. Se rekla, ben, mi co živiš? Čakam, da si je čakam, da bi bilo. Sliku, pol štari. O, pa ne se smo hadili vse, tere pa ne bodi zde. Pa smo šli pa krov, deda Rutar je, deda Jan. Mene se mi vdila, da li dok se šta pa zma hare. Pa kje, a ste kje vi vdila? Ja, imam u hare, imam bukve, jedan, dokle moram, pa se pa... Pa je rekla Majda da še celu uplede. Oj, oj, kuz. A vidite da ih imam, da... Šest tu vinnih je 129, da je tih koščov se mi skladila. Pa za kje imate palice? Dekano, da je. Ajjo! Pa se veste, včasih niste pledla, ste šivala, ne zve? Kvačka. A, kvačka? Ja, kvačka. Jaz pa kvačka. O, kvačka. O, kar stala? Sam da ih pjete, pa vi ih pjete. Ja, jaz bom že vas pravdjelo. Ja, vidiš sam. Jaz sem preveč že... A vidite, zdaj vas ste malo nazaj tista šula, da vidite tukaj, kaj je trug. Sramota dijelka. Ne sramota. A vidite, kje se pa jaz mislim? Ta prva... Ta prva, a nije pripelo v Valdi. Motor. A veste, koliko ljudi je šul gledati? Ja, ja, ja. Ja, ma jemam ga jemo prej. Ja, jemam, ali bi nemo pa ta prva. Ja, ja, ja. Ti zdan me je že mogel pelati na pelance, se zmislim. Pa še boj še sam, ko mi ni znal še dobro. Ja, no. Vespa je bila. Lepsajte se mi. Patli smo se povozili. Ja, se so tudi zdaj lepi. O, slaviš bodo. Slaviš bodo, ja pa. Pa, jaz pa smim mislim, da bodo slaviš za nas druge. Ja, vse se bo zgodilo. Ti misli, ti še. Kronično li je ven. Zdravljaj, da je bila pa lepa lenta v zvi. Ti ima jaz bila propjerno, že ta star žena. A tu? Ja. Se tu ste hmal zaštijem. Se ni problem zaštijeti. Pa tu oči hadn prnej zva. Pr tite zvuk, hadn. Pr čajbar je odvija, neče štijeti, a vi. Hadn. No, hadn. Pet. Zdaj, jaz bi rada videla za osnovno. No, pet. Prijanču dva. Sedem. A vi se kukaj pa dala? Prijanču dva sedem. Šeta imamo tu. Prijerno nič. Pa dva sedem. Pet. Prvizjaku. Štiri. Ja, zdaj začnem. 14. 13. Koliki? A ste pa prej dve? Ja. 13. Pol, mojščo, zdaj, sta dva. A tudi jo? 15. Kaj bojš, da gremo, še da lih majd mala, čak se vsem stvari, kam greš tam? A vi me trebno. A veste. A zdaj greš, pa le spalčica. O, le spalčica. Aha. A pa greš te večkrat, da lih majd. Mala te reči. Ja, to ste vam je vse držav. Ne, ne, ma ki bi zavljeni, ne, ne 50. Tudi, kaj bih imela, zdaj, recimo, dobra, jaz ti tem 60, ti tem že to reči. Pa če bih imela vi 60, bilo še fajna, ne? Jaz bih imela, pa le 40. A 60? A? Jaz ti imam 62.
Rač. Grem že tri. Sploh se pa dobni, če bi med sabo sem videla tukaj. Lej, a tista čevara v paničke ima pa vsakrat zgrešim. Vsakrat je zgrešim. Kešnaje, kešnaje. Z motorjem, ne kaj rada. A veš? Ana pa tiša, prije pa jo je. Aha, jasno je. Pa drugače še zmeri narežete pršutem, pa sir še zmeri. Naklada. Nedeljih, ne vem. Čakaj, zdaj na rožnico jih boste imela 7. Ja, bom mogla ga. Prav dobro ste za te leta. A, če se pa puno se bi daj. Veš, še zdaj pa mi namaj, ko se pa zadim. A veste, da sem pa najstarejša rodina. A zdaj ste pa stareš? Imaš kik in pa drenjski. Veš? Ja. Naša Kristina Popol vino od ane stavi. Ja, ona pa je pa, ona ima pa čez 90. Pa kako je dobra še? A je bila ki pima koliko? Vidi, da je pravi. A zdaj pima? V Ameriki je bila. V Ameriki. Čekaj, ma komu gre? Z Ameriki je pisala, pa za mesecom ali zem. A ima kakšnega tam v Ameriki? Od moža. Od moža so ovniki, veste, za dele salvi. Ja. Na ni umru, pa tle hiša je dele, na drugi pride je sam, gleda tijem, tle se ti nešto ne zvaka, da ti je da ti. Arbeš? Ja. Se zdaj je rekla. Čekaj, koliki? Kaj bo rankio, živso so se kaj pogovorjala. Koliki je starejša Tina? Koliki ste starejša vijak Tine? Tina jih ima, Franska jih ima 72. Tina jih ima. Ja, pa mene se zdi, da jih ima Roska, več kaj 72, ni 15 let. Ne mora, da. Tole je mala prav misl. 75 let ima. Čaj, zdaj napolji probič, malo prav, da sem Golema je pa ptiče dodela, je dala še sva pa da petra napreti. Ja. So, so. Tu je zasedena. Ja, tam je zasedena. Dobri si. Kako je lepo, kako je lepo. No. Joj, ima koliko se rožnice, naša mama. Vse, vidite, kje še rožje ima Paola. Ja, leti Paola, kje še rožje ima. Uspiva je, no in. Koliko leti ima Paola? Paola je štiri, je vlezda. A je še dobra, Paola? A veste, koliko je nocent, kaj? Ja. Ma zdaj je... Minca. Paola. A ja, Minca je tudi, ja. Minca je tudi, ja. Cencet je opješala po druga, ne? A ja, Minca je pa zmeri vlačila, kakšna drava se zmislim. Pa enkrat je Milanga psa je skozi letela, znam te skozi. Zdaj ima še. A še? Ga velika ima je. In pa le je enada šla delati, ne pa greha reči v Ano. A ni se pojavil tis prstom, prihnija ne tis velik. In pa le je letela, je preletela, ali jaz sem prav slutila, ne, kaj sem slišala na lajajne. Čak je jebela, pa če bi enada šla pa delati in pa pride vsa strhana. Ne mogoče. Ja? Ma ne, da je pes lepadla, ja. Ja, ona se je strašila. Strašila se ga, ja. Ni padla. Je ni pes uvrizno. Ja, jaz se psa... Ja, sem mi videla. To pa trok, ma to bom kak psa osim. Na kaj se lepne je kina, pa rodna je kako. Zdaj, da trok. A, ti pa snet, ma, veste, kako vas bomičke, ga smo še tu. Kako je hvala, mišljena naša mama. Ana, kaj... Koliko je bomičke. Novinar, ne? Ah, koliko je bolj lepo. Pa ne? Zvonu!